tokrat v občinskem informatorju. Na otvoritvi nove enote Doma upokojencev v Juršincih tudi minister Cigler Kralj. V Palomi uradno zagnali nov papirni stroj. Vse več prosilcev pomoči obiskali smo Karitasovo skladišče. Pravljeni na najboljše kolesarje. V Dupleku znova uspela mednarodna likovna kolonija. Čeprav jim ni uspelo na razpisu, bodo podružnično šolo v Marjeti jeseni začeli graditi. Vinogradništvo Mulec svojo ponudbo obogatilo z 12 e-kolesi. Lepo pozdravljeni. Na odprtju nove enote Doma upokojencev Ptuj v Jušincih je bil tudi minister Janez Cigler Kralj, ki je izpostavil pomembno sodobne namestitve starostnikov v novih enotah in domovih hkrati z dvigom kakovosti namestitve za tiste stanovalce, ki so že po starejših domovih za starostnike. So pa isti dan podpisali tudi sporazum za izgradnjo enote Žabjak v mestni občini Ptuj. Minister Cigler Kralj je poudaril, da je treba po Sloveniji infrastrukturo za oskrbo starejših, torej domove za starejše, posodobiti in razbremeniti. Ob tem je izpostavil dom za upokojence Ptuj, pod katerega spada sodobna enota v Juršincih. Veliko postelj, tudi v domu upokojencev Ptuj, ki je en večjih domov v Sloveniji, še vedno več posteljih, 3, 4, tudi 5. In te nove enote v skladu z najsodobnejšimi smernicami oskrbe starejših prinašajo eno- in dvoposteljne namestitve, lahko smo jih skupaj z vodstvom doma, z županom, županjo mestne občine Ptuj in ostalimi, tudi s predstavnikom izvajalca, pogledali. To so sodobne namestitve, to so lepi prostori, odprti prostori, ki pa predvsem, in to smo slišali danes od vseh, ki so govorili in predstavili svoj vidik življenja v domu upokojencev ali v eni izmed njegovih enot, omogočajo srečevanje, druženje, lepe odnose, prireditve in pa medgeneracijsko sožitje. Nova enota je velikega pomena za lokalno okolje. Ja, za naše ljudi, ki bojo tukaj bivali, sem že povedal, je to velikega pomena. Jaz gledam to tako, da dedek ali babica sedita na tem balkonu, njihovi vnukaci se pa sprehajajo spodaj, ker je zraven neposredni bližini otroško igrišče, fitness na prostem in tako. To je velika stvar, tudi ti ljudje potem to drugače čutijo. So doma, so med svojimi in moram pa tudi povedati, da se mi izjemno trudimo preko naših društev, Rdečega križa, Karitasa, šole, vrtca, da na nek način z domom intenzivno sodelujemo pri različnih prireditvah. Vedno nas pokličajo in vedno smo zelo veseli, predvsem pa vrteški otroci, če lahko grejo v dom za ostarele. V nove prostore enote Juršinci pa se že selijo prvi stanovalci. Danes je za dom upokojencev Ptuj in nasploh za občino Juršinci pomemben dan. Odprli smo našo novo investicijo, ki je namenjena varstvu starejših, 96 novih mest, 12 enoposteljnih in 42 dvoposteljnih sob, ki seveda pričakujejo nove bodoče uporabnike. Lahko povemo, da v tem tednu že v nove prostore nameščamo 11. stanovalca in se seveda veselimo vsakega stanovalca posebej. Se pa ob tem obetajo tudi nove zaposlitve. Nekaj bo novih, za nekaj pa so usposobili zaposlene, ki že delajo v domu upokojencev. Ja, skupno predvidevamo, da bomo zaposlili okrog 50 novih sodelavcev. Trenutno smo v fazi, tako kot zapolnjujemo postelje, pridobivamo tudi nove sodelavce. Lahko pa povem, da smo do tega trenutka zaposlili že 21 novih sodelavcev. In tudi nove zaposlitve so za prebivalce občine Juršinci še kako zelo pomembne. V Palomi so uporabo slovesno predali nov papirni stroj. S tem je Paloma zaključila 41-milijonsko naložbo, največjo slovensko papirniško industrijo v zadnjih 40 letih. Investicija povečuje proizvodne kapacitete Palome z dosedanjih 65 tisoč ton na 90 tisoč ton letno. Skupina SAB je vodilni proizvajalec higienskih papirnatih izdelkov v centralni in jugozahodni Evropi s prihodki na 200 milijonov evrov, kar vključuje prodajo izdelkov pod blagovnimi znamkami Harmony in Paloma. Zaposluje več kot 1800 ljudi, nadzirajo pa je skupni lastnik Eco Investment zasebni holding s sedežem na Češkem. Ponosen in vesel sem, da lahko po 5 letih priprav v tem čudovitem okolju zaženem novi papirni stroj,
zmogoščesti 70 tisoč ton papirja na leto. Slavnostni gosti na slovesnosti ob zagonu strojo Palomi so bili predsednik vlade Janez Janša, ministra za gospodarstvo Zdravko Počivalšek ter za okolje in prostor Andrej Vizjak. V zadnjih tednih skoraj ni dneva, da v katerem od slovenskih podjetij ne bi odpirali novih proizvodnih kapacitet ali polagali temeljne kamne za nove investicije. So manjše in večje, danes smo se tukaj zbrali ob eni večjih in najlepša hvala gospod Filo za to, ker investirate v Sloveniji in še posebej, ker investirate v tem enem od najlepših koščkov naše države. Gospodarski minister je spostavil pomembnost ohranitve delovnih mest. Si prizadevamo, da podpiramo tranzicijo v bolj uspešno in bolj konkurenčno poslovno okolje. Podjetjem, ki investirajo v Sloveniji, pomagamo na večjih področjih, predvsem na področju raziskav, razvoja, na področju zaposlovanja. Vendar smo kot vlada dokazali, da smo ustrezno reagirali tudi na izzive, ki nam jih je prinesel COVID ali pa COVID kriza. Ohranili smo večino delovnih mest, večino podjetij. V luči preteklega leta je predsednik vlade povedal, da je epidemija na samem začetku v številnih državah pokazala, da nekatere stvari niso samoumevne. Za nami je precej zahtevno in naporno leto, ko smo se spopadali z epidemijo. Med drugim je lansko leto na samem začetku tega spopada v številnih zahodnih državah ta epidemija tudi pokazala, da nekatere stvari niso samoumevne. V ekonomsko najmočnejših državah je recimo tiste prve tedne zmanjkovalo higienskih izdelkov. Cele palete asortimanov, ki jih proizvaja Paloma. In takrat smo se zavedli, da to mogoče pa ni samo nekaj, kar je samoumevno. Naložba v tehnično posodobitev podjetja v papirnatem stroju s hitrostjo proizvodnje do 2000 metrov na minuto vključuje še sodobni previjalec papirja in novo avtomatično skladišče za matične zvitke. Vsi gostje z državnega vrha so dejali, da imajo takšne investicije, kot je ta v Palomi, tudi strateško dodano vrednost. Število prosilcev pomoči še naprej narašča. V prvih 5 mesecih je na Karitasu pomoč poiskalo skoraj 4000 ljudi. Obiskali smo skladišče in preverili, kakšno je stanje. Ljudje oblačila redno prinašajo, a so velikokrat precej razočarani nad stvarmi, ki jih dobijo. Kriza je najbolj prizadela tiste, ki so že prej živeli na robu obupa in število prosilcev se močno viša. Poleg rednih prejemnikov pomoči se na Karitas vse več obračajo družine oziroma posamezniki v stiski ob izgubi zaposlitve. Veliko je tudi takšnih, ki za malo presežejo cenzor za uveljavljanje socialnih transferov in ob plači prejemajo pomoč. V prvih 5 mesecih je pomoč poiskalo skoraj 4000 ljudi. Izdali smo skoraj 240 tisoč evro. Opažamo, da je veliko rednih, novih ali prosilcev za pomoč, ki so se oglasili po nekaj letih. Poleg materialne stiske opažajo porast psihosocialnih težav. V zadnjem letu se pojavlja tudi veliko novih prošenj, predvsem za materialno in tudi pomoč pri pogovoru. Obiskali smo skladišče Karitasa na Ljubljanski ulici in preverili, kakšno je stanje in kako poteka proces prevzema stvari. Začnemo to sortirati, ne? Recimo ta vrečka se vzame ven, se pogleda, ne? Vidite, to so stvari, ki pridejo v poštev in to se da potem na ta rdeči vozek in to odpeljemo gor v skladišče. Ne? Nekatera oblačila so primorani zavreči, druge, ki so potrebne manjših popravil, popravijo sami. Žal so velikokrat precej razočarani nad stvarmi, ki jih dobijo. Pač ne vem, no, eni se tega zavedajo, da oni tega ne bi nosili, pa tudi sem ne prinesejo. Ne? Eni pa prinesejo vse, zato pač moramo vse sortirati. Ne? Tako da včasih ogromno stvari dobimo, pa gre večji del vse v smeti, ko pa sem na police. Ne? Dobili so tudi že oblačila s človeškimi izločki, sicer pa so stanje v skladišču zadovoljni. Mariborčani pa okoličani delajo non-stop neke čistke pa čistijo. Največji primanjkljaj beležijo pri brisačah, posteninah in oblačilih za moške večjih velikosti. Mar se kdo pride iz ceste, ne? Pa
tu potrnka pa prosi, da nima kaj za obleč, ne, pa zdaj se bo recimo začele počitnice pa šola v naravi, ne, to imamo tudi ogromno prosilcev, ne, tako da vedno tudi za vse nimamo, ne. Kriza je najbolj prizadela tiste, ki so že prej živeli na robu obupa. Vedno lahko ljudi oblečemo, jim lahko pomagamo, imamo pa res stvari kvalitetne in lepe in čiste in tudi zašite. Pač na mest... V letošnjem letu so oddali 320 paketov. Med drugim skrbijo tudi za brezdomce, v pomoč priskočijo tudi mariborskim zaporom in oddelko za psihiatrijo. Danes so v sklopu prve etape dirke po Sloveniji najboljši kolesari prečkali več občin na Štajerskem. Štart je bil nekaj čez 13 ur na Ptuju, kaj kmalo pa so s kolesi prispeli tudi v Kungoto. Zato so v tem kraju poskrbeli, da bo navijaško vzdušje pravo. Kako? Preverite v prispevku. Cesta v Kungoti je te dni raznobarna. Drevesa so okrašena z zelenimi baloni, na mnogih lokacijah pa visijo posebni trakovi. Očitno je cel kraj do zadnje potankosti pripravljen, da se skozi pripeljajo kolesarji dirke po Sloveniji. Ja, priprave teče že kar dva tedna, moram reči, v sodelovanju z osnovno šolo Kungota, z vsemi podružnicami v Svečini in Spodnji Kungoti, z vrtcem smo kar začeli. Z akcijo posneli smo en kratek video spot, kjer so otroci z županjo kolesarli postavili. Postavili smo ogromen gros iz silosnih bal, izdelujemo kolesa, transparenti se delajo, tako da trenutno krasimo trg, kjer bo pač dirka potekala skozi, tako da priprave so na višku. In res, prav posebno mesto sta na prenovljenem trgu našla tudi dva kolesa, ki sta svoje odslužila že pred časom, zdaj pa bosta v Kungoti stala na častnem mestu. Sem bila povabljena, da sodelujem z neko dekoracijo in sem se umislila naslednje. Sedaj so kolesa namenjena za rekreativne namene, tekmovalne in podobno. Včasih pa je bilo kolo izključno prevozno sredstvo za prevoz mleka, južine na polje ali podobno. Ta drugega pa sem ovila v mah, kajti moto te prireditve je zeleno, ne? Oziroma zelena barva, zelene majice, zeleni trakovi. Zato sem jaz zelo staro kolo, družinsko, ovila v mah. Ne samo ob strani ceste, kjer bo polno zelenih trakov in balonov, kolesarje bo dobrodošlica pričakala tudi na tleh. Imamo za jutrišnjo dirko srečno. Srečno piše, da smo mi tu, pa da bo srečno šli naprej kolesarje. Danes delamo grb šola. Rišemo zaradi, ker pride kolesar. Da, bo lekar je kolesarska dirka. Ja, je druga prva etapa. Danes rišemo za pač kolesarje, ki bo prišli jutri. Navijamo za Tadeja Pogačarja in upamo, da bo zmagal. Pisali smo še dobrodošli, zdaj rišemo različne poze, da bo videli kolesarji, da se pridno učimo, pa da športamo. Medtem ko so barvali po tleh različne motive in uporabljali raznovrstne barve, je nastajal tudi prav poseben transparent. Domačine spodbujajo, da pridejo v času dirke spodbujati kolesarje ob progo. Absolutno bučno navijeti. Tokrat bo Kungota v zelenem, ampak res samo teh 24 ur, potem gremo nazaj na vijolično. Glasno bomo navijali za vse kolesarje in seveda za naše favorite. Otroci so pri lepšanju kraja z navijaškimi rekviziti in poslikavami pustili domišljijo prosto pot. Upajo pa, da bo takšno vzdušje kolesarjem dalo le še dodatno motivacijo za dobro uvrstitev na dirki po Sloveniji. Lahko smo videli, da so bili na današnjo dirko po Sloveniji v Kungoti pripravljeni že včeraj. Poglejmo si, kako pa je izgledalo danes, ko so kolesari prečkali kraj. Ja, lep pozdrav iz Kungote. Tule je že vse navijaško obarvano in pripravljeno na to, da prva etapa kolesarske dirke po Sloveniji krene skozi ta kraj. V moji družbi je zato županja, da pove pravzaprav, kako je trenutno to vzdušje. Gospa županja, kako je trenutno tule na vaškem trgu? Ja, lepo zdrav torej z občine Kungota. Sami vidite, da je zelo pestro, živahno, navijaško, razpoloženo. V pričakovanju smo tako naših fantov kot fantov iz drugih ekip oziroma držav. Veseli smo, ponosni smo, da je dirka po Sloveniji speljala svojo traso tudi skozi našo občino Kungota in verjamem, da bo tole ena lepa popotnica za prihodnje leta, da bomo vedno del te karavane, del te zgodbe. Ste se potrudili z dekoracijo in danes je vse v zelenem tu, a ne?
Tako je, v bistvu je zelena barva, barva kolesarske dirke po Sloveniji, Fight for Green je njihov slogan. Tudi barva naše občine ne na zadnje, ampak brez skrbi, navijači Maribora, balončki se bojo pospravili v roku 24 ur, tako da malo šale, malo zares. V bistvu zelena barva je simbol te dirke in prav je, da tako tudi ostane. Najlepša hvala, lepo navijajte, sedaj pa grem še malce do navijačev, da povedo, kako so se pa oni pripravljali. Hvala, hvala. Pridite z mano, da povprašamo najmlajše, kako je. Pozdravljeni, mene zanima, kako ste se vi pripravljali na tole dirko? Kak? Ne vem. Ne vem. Aj, imate tu pred sabo? Tukaj imamo plakat. Žiga. Mi navijamo za Žige. Dajmo Žiga. Dajmo Žiga. Katere so pa danes barve tule, ki prevladujejo? Pa zelene. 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 Ostala Slovenije. Ali Rusije. Ampak na splošno vidim po Kungu ti ogromno nekih navijaških stvari. A ste vi kaj pomagali? Ne, mi smo delali program za Valeto. Okay. Ampak kako boste pa danes navijali, samo za Žigata ali še za kakšne druge Slovence? Za vse! Za katerega navijate pa vidva? Za Pogačara! In kako boste navijali, ko bojo kolesari šli, to dajte mi malo pokazati. Dajmo Pogačar! Dajmo Pogačar! Dajmo Pogačar! Dajmo Žiga! Hvala lepa ljudje. Kot lahko vidite, je v Kungoti je res že pravo navijaško vzdušje, tako da mislim, da se vam splača, da si ogledate vsaj katero izmed etap dirke po Sloveniji, ki bo potekala po celotni Sloveniji. Slikar Rajko Ferk že 12. leto organizira mednarodno likovno kolonijo Dupleka. Tudi letos je slikarska kolonija privabila veliko število tujih slikarjev, tudi takšnih, ki so pripotovali več tisoč kilometrov, da bi lahko slikali v Dupleku. Letošnjega 12. Duplek Arta se je udeležilo kar 36 slikarjev, tudi takšnih, ki so pripotovali veliko kilometrov, da so lahko slikali v Dupleku. Tukaj je ena od največjih kolonij, da je naprimer stolki različnih držav, da traja 4 dni in tokrat sem povabil slikarje prvič iz Madžarske, sodeluje potem iz Hrvaške, Avstrije, z Bosne in Hercegovine nažalost niso mogli priti, pa je Srbije. Ljudi so se med sabo spoznali, ker 13. kar sem letos izbral, se osebno nismo poznali. Ne? In veseli me to, da ko povabim take res odlične slikarje, praktično doben ni odpovedal, da se ne bi odeležil tega Dupek Arta. Ferk v večini mednarodne kolonije financira sam in s pomočjo podpornikov. V 30% pa mu na pomoč priskoči občina Duplek. Podpora občine Duplek je 30% financiranja, zraven tega tudi prostor v kulturnem domu kulture v Dvorjanah so nam odstopili, ker bo tudi prva razstava teh likovnih del. Je velikega pomena, predvsem za kot promocija občine Duplek, vemo, da gre za mednarodne likovne kolonije. In z tega vidika tudi veliko ljudi, ki za Duplek še niso slišali, tudi spoznajo. Ponovadi je tudi prvi dan nekako turističnega namena, se pravi, se razkaže in regija in seveda tudi naša občina. Gospod Ferk pa seveda res velik ambasador občine Duplek, neotruden, neumajen, vztrajen tudi v takšnih okoliščinah, kot je epidemija, vztraja in zaradi tega je bilo letošnji Duplek Art še. Umetniki so ustvarjali z najrazličnejšimi tehnikami, med njimi so bili tudi trije kiparji. Tukaj imamo slikanje zemlja na juto, slikanje z kavo, z akrili največ, pa tudi z oljem. Ne? Zdaj pri olju je problem, ker olje se zelo počasi suši. Med umetninami so izbrali najboljša dela. Ta pripadajo slikarki iz Srbije. Na prvoj slici sem prikazala motive iz Maribora. V stvari, poenta je, da je ovo obeleže Duplek Art. Mi smo bili pozvani na koloniju, dolazimo iz Srbije i malo je bio problematičan naš dolazak zbog cele situacije sa koronom. I zapravo ova slika predstavlja kako naš dolazak visi o koncu. Eden izmed slikarjev je s posebnim namenom narisal Melanijo in Donalda Trumpa. Zagbal Slovenija, imam drugina, ampak se počutim vredo in hvala Bogu imam službo pa učivam ta kolonija vsako leto in se me dopade biti tukaj. In
vsako leto se naučil nekaj novega. In da lahko to slika, ko pride v Amerika, bo Donald Trump pa Melania bo vesela. Vesela, da lahko dobijo ena slike iz kubanske. Organizator si je tokrat zaslužil posebno darilo strani ena izmed slikark. Doma pripravila že njegov akvarel, portret, ker se mi je zdelo, da je prav, da človeku, da se pokloniš takemu človeku, ki to organizira. No, kolonija je perfektna. Skratka, gre za to, da ko si med podobno mislečimi pa podobno razmišljajočimi ljudmi, je, že to je odlično. Razen tega se ogromno naučiš, pogledaš, kako drugi delajo isto tehniko, ki jo ti znaš, pa znajo kake druge načine, kake finte. Razstava bo sedaj potovala po celotni Sloveniji. Ferk pa že optimistično zre v prihodnje leto in kuje nove načrte. Želi pa si, da bi mu letos uspelo pripraviti manjšo kolonijo za vse tiste, ki se tokrat niso morali udeležiti. Čeprav na zadnjem razpisu ministrstva za sredstva pri izgradnji podružnične osnovne šole Marjeta niso uspeli, ravnatelj in župan občine Staše nista vrgla puške v koruzo in kujeta načrte, kako dobiti denar in jeseni začeti gradnjo. Župan Starš je prepričan, da bodo uspeli, čeprav so na razpisu padli skozi sito. Res je, da smo ne, 73. mesto od 93. prijavljenih, vendar res upam, da bo vlada uvidela, da zadnjih 10 let na področju izvajanja teh projektov ni bilo dobenih razpisov in da bodo našli sredstva. Jaz upam za vse projekte, ki so se prijavili, ker glede na število prijavljenih projektov vidimo, da je res nujno potrebno, da se zagotovijo sredstva za ta namen. Nizki uvrstitvi je botrovalo, da naj bi bilo za šolo premalo vpisanih otrok. V zadnjih letih se namreč na tem področju v občini kaj dosti ni naredilo. Se pa zdaj dogaja, imamo kar nekaj investitorov, ki bodo gradili pri nas, tako da upamo, da bomo v naslednjih 2-3 letih zgradili vsaj 60-70 enot. To so seveda enote, ki so pretežno namenjene mladim družinam in z njimi pridejo tudi otroci. Tako da me ne skrbi niti za šolo, niti za podružnično šolo. Prepričan sem, da bo v 4-5 letih otrok preko dovolj v naši občini, torej bo tudi ta demografska slika boljša. Kar se tiče vpisa v šolo, so v Staršah sicer nekje na istem že nekaj let. Za enkrat nam vpis, bom rekel, nič kaj dosti ne varira, smo pa nekje tam na robu nekih skupin, ampak drugače gre. Kar se pa tiče podružnice šole Marjeti, tudi tam je vpis nekako stagnira, bomo rekli, da je nekje na par letnih ravneh, s tem, da nekako na desetletnem ravni pa se malo dviga. Zato ne vem, zakaj smo tako nizko upeti, je pa res, da se je na demografiji v zadnjih letih premalo počelo. Ravnatelj sicer komaj čaka na začetek gradnje. Ta naj bi se začela letos jeseni. V glavnem finalizira se. Ideje so naše bile sprejete, tako da so strani občinskega sveta bile požegnane in komaj čakamo, da se nam zgodi začetek gradnje. Na glavni in podružnični šoli sicer letos teče izobraževanje dokaj gladko. Moram reči, da tudi nismo imeli nekih karanten, kaj preveč. Vsi pa zdaj gledamo že proti koncu, proti ciljni črti, da z Valeto in potem še 24.6. zaključimo najprej za devetošolci in pa potem še učenci od 1. do 8. razreda. Sicer pa so na spletni strani občine objavili javno naročilo za izbiro izvajalca. Me pa malo skrbi, skrbi me predvsem to, da so neke izredne razmere pri podražitvi gradbenih materialov, po nekaterih informacijah celo do 100%, kar bi lahko naš projekt tako podražilo, da bi morebiti res imeli težave z financami. Koliko bo v nekih normalnih okvirih se vse skupaj dogajalo, pa sem pripričan, da bomo denar našli ali tako ali drugače. In da se ne nazadnje saga o izgradnji podružnične osnovne šole Marjeta tudi zaključi. Na vinogradništvo Mulec v Jakobskem dolu so pretekli vikend pripravili slavnostno prireditev ob razširjeni ponudbi novih ekokoles. Gre za tretji projekt, ki so ga izvedli s pomočjo EU kmetijskega sklada. Na vinogradništvo Mulec so minule dni razširili svojo ponudbo z 12 novimi ekolesi. Gre za tretji projekt, ki so ga izvedli s pomočjo Evropskega kmetijskega sklada. Prvi projekt je bil Kulebajek,
drugi projekt je bil avtodomi, no tretji projekt je pa to dodatna ponudba z e-kolesi in jaz upam, da bo to tudi uspešno, ker vse skupaj pač igramo na dodatno turistično ponudbo na tem našem področju Slovenskih goric. Projektu imajo dva pomembna partnerja, občino Pesnica in vinogradništvo Vina Bračko. Na občini si želijo, da bi turisti na njihovem območju ostali dlje časa. Seveda so takšni projekti za našo občino zelo pomembni in dobrodošli, ker nas v bistvu postavljajo na turistični zemljevid, ne samo tukaj v Sloveniji, ampak tudi predvsem v tujini. Želimo, da vsi ti, ki prispejo sem in tukaj dejansko postojijo za svojim avtodomom, da seveda takoj ne odidejo, ampak da ostanejo tukaj, da se popeljajo po Jakobskem dolu oziroma po celotnem območju Slovenskih goric in seveda tukaj uživajo v kulinaričnih dobrotah in tudi v naravnih znamenitostih, ki jih tukaj ne manjka. Na področju Las Avtar Slovenskih goric se trudijo razvijati čim več trajnostno naravnanih projektov. Tukaj so električna kolesa sigurno ena od dodatnih pridobitev in dodatne ponudbe in k temu se trudimo, da stremimo na celotnem območju Las Avtar Slovenskih goric in si želimo še več takih projektov. Tudi na Kmetijsko-gozdarskem zavodu jih veseli, da vinarji pišejo uspešne zgodbe. Ena izmed zelo uspešnih zgodb je tudi vinogradništvo Mulec in zelo veseli smo, da naveže poleg kakovostnega vina tudi kulinarične dogodke in da povezuje to z turizmom. Ne le zato, ker je to pomemben del, ampak zato, ker se to vse skupaj sklaplja tudi z prihajajočo kmetijsko politiko, ker bomo vsi skupaj zelo pazili naravo, zelo pazili na oziroma pospeševali ekološki del. Mulec se veseli prihoda tujih gostov in na tem mestu pove svoja opažanja. Je pa bilo letos krasno, zato ker zdaj Slovenci ugotavljajo, da imamo prekrasno deželo in res so objadrali praktično celo Slovenijo in so presenečeni, da imamo mi takšne lepe kraje, tako da za to področje rečejo, da je slovenska Toskana. Investicija koles, 10 namenjenih odraslim in 2 otroški, sicer znaša 50 tisoč evrov. S tem, da smo dobili 20 tisoč evrov, smo dobili potem povratnih sredstva iz Evropskega sklada za razvoj podeželja. Ostalo pa pač moraš financirati sam. Ob predaji koles so pripravili pester kulturni program in pogostitev. Veselijo se prvih strank, ki se bodo odpravile na raziskovanje kraja z novimi kolesi. Toliko za nocoj oddaje Občinski informator. Sveže novice najdete na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.